nič še ni dokončnega. Danes sem se sestal s predsednikom agencije za knjigo, gospodom Preglom. Imeli smo dober pogovor, iščemo argumente tudi, zakaj bi ta stvar ostala. V naslednjih dneh se bom sestal tudi z predstavniki sklada za film. Potem se bomo odločili. Izhodišče pa ostaja, da poskušamo čim manj denarja porabiti za razne posredniška telesa, zato da ga bi čim več ostalo za dejavnost, s katerimi se ta telesa ukvarjajo, torej da čim več ostane dejansko za knjige, za njihove avtorje, za neki meri za založnike in da čim več sredstev res pride do filmarjev.